Ni pomembno biti velik, ampak hitro v prilagajanju, je na uvodu redno letno skupščino Nogometne zveze Slovenije v kongresnem centru na Brdu pri Kranju poudaril predsednik Radenko Mijatović. S tem je nekako zaokrožil odmevno dogajanje v zadnjem letu, ko je slovenski nogomet po zaslugi njegovega predhodnika in novega predsednika UEFA Aleksandra Čeferina pridobil na veljavi in pomembnosti v evropski in tudi v svetovni nogometni družini. To vrstne odmeve je v pozdravni nagovor zajel tudi gost skupščine, podpredsednik Slovenskega olimpijskega komiteja Iztok Čop s prispodobo, da je Aleksander Čeferin poskrbel za doslej najodmevnejši slovenski nogometni prestop. Teh je bilo pravzaprav več in Nogometna zveza je danes v sklepni fazi večjih kadrovskih aktivnosti, katerih vrhunec bo imenovanje novega generalnega sekretarja. Kljub vsemu ohranja kondicijo in visoko strokovno raven delovanja, kar je pokazala tudi skupščina. Gre za utirjeno delovanje Nogometne zveze, gre za strateško opredeljeno obdobje, tako da ne vidim nobenih problemov, ne glede na to, da je prišlo do nekaterih kadrovskih sprememb. Zelo pomembno je to, da so v sam sistem dela vključeni vsi pomembni ključni dejavniki. Jaz verjamem, da bomo na dolgi rok lahko pričakujemo neke stabilne rezultate in da bo Nogometna zveza še naprej odprta organizacija, ki bo delovala z vsemi nogometnimi deležniki. Prihodki in odhodki uravnoteženega proračuna so dobrih 12 milijonov, kar je 12% več kot v preteklem letu. Trend rasti višine proračuna se bo nadaljeval tudi v prihodnjem letu, v katerem je seveda osrednji cilj preboj članske reprezentance na svetovno prvenstvo. Prav tako pomembni so tudi dobri kvalifikacijski nastopi mlajših selekcij in ženskih reprezentanc, nadaljnje večanje števila registriranih nogometašev in še več gledalcev pred malimi zasloni oziroma na tribunah, še posebej na največjem dogodku, ki ga je Evropska nogometna zveza doslej zaupala Sloveniji, Evropskem prvenstvu v futsalu januarja prihodnje leto. Cilji so visoki, ampak... Ravno te visoke zastavljene cilji nas vodijo k temu, da damo od sebe maksimalno. Skupaj s strokovno ekipo, ki na nogometni zvezi deluje zelo v redu, zadeve obvladujemo in jih peljemo, mislim, da kar dobro naprej. Na skupščini je z izvolitvijo četrtega podpredsednika Nogometna zveza Slovenije zaokrožila tudi podobo predsedstva. Milanu Jarcu, Franciju Zavrlu in Danilu Kacjanu se je svojim tretjim mandatom pridružil še Stanko Glažar. Vsekakor pa bomo se zavzemo za to, kar smo v neke vrste strategiji in vizije razvoja Nogometne zveze Slovenije predvidli, realiziramo to in seveda bo dobro za slovenski nogomet. Nogometna zveza Slovenije smelo in odločno stopa po zastavljeni poti z novimi obrazi na izpostavljenih položajih, ki bodo tudi z osebnim pečatom dodana vrednost prihajajočim izzivom.